Tebe Djaški vas pozdravlja z vročo novico, ki nas pelje čez lužo, v slavno in opevano Ameriko. Trenutno najbolj vroča tema, če zuzamemo raznorazne pozitivne številke, seveda, so zagotovo ameriške volitve. Bye, bye, Trump! V tokratni oddaji se posvetimo ameriškemu volilnemu sistemu. Poglejmo najprej, kaj nam o tem povedo mimoidoči, oziroma naša izobražena mladina. Iz terena se javlja poročevalka Arjana Pahor. Arjana, predajam vam besedo. Hvala, Lauti. Danes sprašujemo srednjošolce, kako se voli v Ameriki. A veš, kako se voli v Ameriki? Ne, ne bi vedel. Ok. Kako, ti pa veš, kako se voli? Ne, nimam pojma. Kaj pa ti? Ja, praktično Amerika je razdeljena na majhne državice, kot na primer Pensilvanija in Nevada. Vsako od teh izvoli posamezno in odvisno od velikosti države, vsaka velja tot točk. In na koncu se štejo vse točke od vseh državah, ki so izvolile za vsakega kandidata. Dobro. In ti? Ne, jaz ne vem. Dobro. Kot smo videli, otroci ne vedo, kako se voli v Ameriki. Lauti, beseda je tvoja. ZDA očitno še vedno ostajajo veliko uganka. In marsikatero področje je še neraziskano. Selimo se v studio 2, kjer nas Arjana pričakuje s tokratnim posebnim gostom. Hvala, Lauti. Danes gostimo mladega izvedenca in ljubitelja političnih odnosov. Z nami je gospod Brstone. Gospoda Stone, kot smo videli mladi, so še vedno v temi glede volilnega sistema v Ameriki. Prosim, bi nam ga lahko razložili v parih besedah? Z veseljem. Najprej moramo vedeti, da imamo v ZDA dve veliki stranki, republikance in demokrate. Imate stranke kakšen simbol, da si v naši gledalci lažje zapomnijo? Seveda. Simbol republikancev je slonček, demokratov pa osliček. Sem jo tudi narisal. Čudovito ste to narisali. V ZDA imamo dva predsedniška kandidata. Drži? Tako je. Američani volijo za enega kandidata. Ko so v svoji zvezni deželi oddali svoj glas, ta glas predajo naprej elektorju. Kdo pa so elektorji? Ja, to se zadeva malo zakomplicira. Elektorji so osebe, ki dejansko volijo predsednika ZDA. Vsaka dežela ima določeno število elektorjev, ki oddajo svoj elektorski glas. Kalifornija jih ima na primer 55, Texas 38 in tako naprej. Preračunani so na število prebivalcev tiste dežele. Aha, koliko pa je teh elektorjev? Skupaj jih je 538. Za zmago predsednik potrebuje 270 elektorskih glasov. In elektori Kalifornije na primer oddajo glas za tistega kandidata, ki je zmagal v Kaliforniji, je res? Tako je. Držijo se načela, zmagovalec pobere vse. Bye, bye, Trump! Včasih ta sistem ni pravičen, saj se je že zgodilo, da je zmagal kandidat z manj glasovi. Zakaj pa imajo tak sistem volitev, če ni najbolj pregleden, da ne rečem pravičen? Ker je ta sistem volitev zapisan v ustavo in Američani se držijo kot pijanec plota. Samo upamo lahko, da jih bo enkrat srečala pamet. Bye, bye, Hvala lepa, gospoda Stone, za obisk in vaš čas. Lauti, beseda je tvoja. Hvala, Arjana, za današnji prispevek. Spoštovani gledalci, želimo vam prijeten dan še naprej. Ne pozabite na roke, razdaljo in maske. Ostanite zdravi. Srečno!